Letošnje poletno srečanje ali family gathering bo na Pokljuki, kjer bo lahko vsakdo dobil nekaj zase. Starši druženje in učenje o prepoznavanju lastnih darov v sebi, otroci pa prijetno bivanje z različnimi ustvarjalnimi aktivnostmi ob spretnem vodenju vzgojiteljice. Letošnje srečanje družine notranje svetlobe je namenjeno odkrivanju darov nas samih ter prepoznavanju izzivov, ki jih nosimo v sebi in bi jih želeli odložiti. Zatorej vas organizatorji vabijo na letošnje srečanje družine notranje svetlobe, ki je namenjeno odkrivanju darov nas samih ter prepoznavanju izzivov, ki jih nosimo v sebi in bi jih želeli odložiti na svoji poti do udejanjanja svojih darov oziroma potencialov. Zato naslov srečanje odkri svoje darove in zaživi svoje življenje prinaša v moje, tvoje, vaše življenje priložnost za spremembe, da zaživimo v svetu, ki si ga želimo in ki ga sami ustvarjamo s harmoničnimi odnosi. Zato vabljeni k udeležbi.